Ola, dobar dan, servus, kako prej? Nekaj mi smo prišli na obisk. Pejte, pejte, ajde. In, kako je? Ja, mi smo super, ti? Dobrodošli v mojem domeku. Ne bom rekel skromno, mislim, ker je res fajn. Sem te čakal, tako da upam, da bo v redu. Ne, ne, nič ne treba. Veš kaj, bova midva se hitro pogovorila, da ti novo mi je vzela preveč časa. Ja. Povej, glede na to, da rad ti zajtrkuješ z znanimi Slovenci, ja. Kaj je tvoj najljubši zajtrk, mišljam? Začne se na N, avganič. Ne premagiri zajtrk. Ej, dobra bi bila, ampak veš kaj mi paše za necajte in to res se mi zdi, da bi lahko tudi že malo priporočil, čeprav je kontradoktrini, kot vsi poznamo in sicer nič. Nič. Ne, veš kaj, dokler mi ne zapaše, dokler ne začutim lakote, res je, da takoj pijem vodo, mlačno vodo, z limono, z jabolčnim kisom, z neko himalajsko soljo, se ne vem, če to sploh za kaj v redu, ampak v resnici, hočem, da telo pove zjutraj, kdaj bi jedlo in se mi zdi, da mi to najbolj paše. No? Kdaj je pa res, tvoje telo jedlo pa? Tam ob enih desetih se čutim prve te signalčke. No, odvisno od tega, kdaj voda prime. A lahko dam kofegor? Z veseljem. Evo ga. Iz kafetere je bo v redu espresso. Super. Zmenim pa. Je best. Povej, kaj mora biti obvezno v tvojem hladilniku? Vašem? V mojem hladilniku zadnje cajete obvezno bi morala biti, veš kaj, morala biti druži, evo, maj. A to druži. So tisti slavni? To je zdaj to, cel svet in cela Slovenija, vsi pečejo kruh z družmi in vse in ta družomanija gor in dol, ampak lej, res je nekaj fajnega, res je nekaj, kar te malo zasvoji in res je fajn kruh, res je fajn kruh. Ti pečeš kruh z družmi? Ja, lej, ne bom zdaj tlele, da se nam... Važno, ampak dejansko sem prele dopolne že zamesil in zdaj to je treba takle le, temu se reče stretch and folds ali tako že po slovensko, da poteki in prepogibi. Ker s tem, le kako zdaj škoma. A si pa mojster ti v kuhni? Ne, nisem mojster, ampak kruh sem malo naštudiral. A veš, le kako začneš šponati in rata kepa, najprej je bil tak razpotegnen, zdaj pa, ko ga malo začneš šponati, gluten prime in to je za kruh, ko da je šel fitness. Dobro, zdaj pa pridemo na kruh. Veš, kaj je pa fora pri tem, ko peče z družmi, moraš pa ene čist druge tajminge si vzeti v zakup, ker jaz sem dan zjutraj začel, jutr bo pa šele kruh. Jutar, pridemo nazaj. 20 ur zihar pri tem. Boštjan, povej, če se postaviš na lestvico sreče recimo od 1 do 10, na katero stopničko bi se ti postavil? O, a kje sem zdaj? Kukaj v smislu? Juuu, seksi vprašanje. Pa jaz bi kaj rekel, lej, tudi kadar ni pa to, pa z vsemi temi viharji, pa te bombami, pa brezveznimi stvarmi, bi kaj rekel, tam ena devetka. To pa zaradi tega, ker enostavno sem se navadil sprejeti, da tis, kar je v redu. Vidiš, to je najboljši recept, če me vprašaš. Dobro, kaj pa te najbolj razjezi, da ne sem srečen? To, če me kdo preveč sprašuje o tem, kako biti srečen, pa to ne, se zaz. Ej, lej, skratka, jaz sem penzič, ne, ipak se mi leta poznajo in valjda, ne, namakam smrekove vršičke. Iz česar pa delam ta znameniti smrekovček, ki ga pol poimenujem, veš, prihajavc, odhajavc, pa te moji šnopčki. Bomo pol, no, ko bote kamere ugasne, bomo pa še tole. Le, toliko okn, daj povej, kdo čistiti vsa ta okna? Okn skoraj, da ni treba čistiti, veš, če me finta, ker je tukaj le napušč, lej. To je moja žena arhitektka zelo lepo zračunala, da se okna veliko manj mažejo, kadar v njih direktno ne seka kakšen drž in to. Napušč je tudi zaradi koto sonca, pa bla, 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 ampak ker so okna umaknena noter, jih ni treba toliko pucati. Kaj pa vrt? Jaz pa mislim, da jih še nisem spucen, če priznam, mi je zelo žal, ne poveda tega Lari, ampak... Ta prekrasen vrt, maka vrtnarja ali dva? Ja, jaz sem ta vrtnar. Si? Ne, ok, enkrat na let nam pridejo malo vrtnari, kaj un profi, veš, neki prezračiti travo, pa kaj porezati, pa to zaradi tega, ker imajo tudi stvari za odpelati, ampak načeloma sem jaz najbolj tako... Vesel tlele in to so moje ljubice, hortenzije in sem res srečen. Ja, mislim, hortenzija mi je res fajn, no ne, vse toč se tudi ne spoznam, ampak to so trotl ziha rože za take, ko tudi ne znamo, ne vem, koliko vrtnariti, ker to raste vse samo od sebe.
Se znam potem, da si tako romantičen tip. Dej povej, kdaj si na zadnje svojo ženo Laro presenetil tako, pozitivno presenetil? Kdaj sem presenetil? Po mojem, da don zjutraj. Jaz bi rekel, da don zjutraj, ker sem ji naredil zajtrk. Od koliko? Po deseti, ker tudi Lara za zajtrk je tisto na nas, skratka nič. Evo, to je pa Tonči. Tonik? Ja. To je Tonik ali pa Tonči za prijatelje. Čau, Tončo. Pa še nekaj živali imate, ne? To drugi je pa Jack. To drugi je pa Jack, ta črn maček. Čaki, skratka, zajtrk sem ji naredil. Lej, sam, da ti pokažem. Dej povej vmes, idealen dopust zate je kaj? Na Jadrnici, na morju, tam smo najlažje, najlažje. Hotel sem ti pokazati tale zajtrk, ki sem ga naredil ženki in sem ga dokumentiral, sem naredil tako Instagram slikco. A veš, vse neč posebnega, sam to, da one pečene druži, pa nekaj taka brusketa, pa ima zvrte te zelenjavce, zdaj pa jajčka, pa slanince gor. A veš, lej. Narejeno z ljubezno, ne? Je, je. Kako pa si kaj na Instagramu ti? Ja, to pač penzič, ne? Ne, vidi se, da je to druga generacija osvojila zdaj Instagram in da nisem lepa privlačna bejba, da bi takoj po defaultu že dobil. A veš, kaj sem še hodil pokazati? A lahko priješ malo sem, ker tukaj je eno posebno mesto, ki ima za mene totalno dobro energijo in kjer se ful rad zadržujem in komi čakam, da se začne sezona tule. To je eno korišče, evo, ki je v uporabi, tako da niti nekje dost ne pucam. En posušen ruj, ki so ga zanič trendi prinesli. In, lej, tukaj le sedeti, a pa ne, ti se vsed, lej, ti se vsed tule, ne, in sedi, če si predstavljaš ognjčka, pa nekaj v roci, a veš, da je veš, pa bajtice lepo zasvetljena, ljučke k svetju. Pa naraj svetljena. Tekle zvečer, če sem velik delal, pa če je vroče bilo, mi pivo ful pa še poleti. Drgač pa, kadre pa malo bo hladno, pa kozaček vinčka. No, skratka, tule je meni totalno dober. Pa veš, kaj je še zanimivo, da od tukaj lahko gledam svojo hišo, ki mi je res lepa in mi je všeč. Prekrasno. Thanks. In drgač je, a veš, odnotraj dojemaš tisto, kar vidiš vam, ne? Od tukaj pa šele dojemaš. A na pokazati malo se pomrte od gore? Gleda, da bo daš. Ja, ni problema, dej. A zgore so otroci z njihove sobice? Ja, zgor imamo spalne prostore vsi. Dej povej, kaj so recimo otroci podedovali, vsekako nas nosi v vsakem hotelu? Po meni? Evo, kavica je hrta. Po meni. Lej, Rosa, najstarejša hči, 16 let ima. Ona je ena taka humanistka, zelo je pozorna, se mi zdi, da ima odlično čustveno inteligenco. V tem je vsekako prekaša. Dan je simpatičen, glasbeno ful nadarjen, igra bobne, kitaro, malen klavir. In potem Lila, ki pa je zmes vsega najboljšega, kot vsak tretji otrok. Zdaj nema, smo mi taki, ali kaj, ampak te tretji otroci so res nekaj čudovitega. Tele fotke, skratka, nisva se odločila za to, da bi imela neke umetniške slike, ampak so rekla, da bi raj še imeli družinske fotke, ki nam spominjajo na lepe trenutke in mislim, da nam to funkcionira, da kadarkoli priješ pa v švartnaš kjerokoli teh fotka, veš, če pogledaj tega mojega sina, pa tlele kakšen Viktori izraz ima na obrazu, veš, pa s tem je, to je bilo pa ne 6-7, Lara, koliko cajte nazaj smo se slikali? Lara, nekaj 2 leti, se pravi 7 let. 7 let, ok. Pred 7 leti. To je pa moja žena, no sebi se jo poznate, ne? Ja, prekrasna žena vas, prekrasna. Vaj, kdo pa bolj pospravljene predane? Ti ali Lara? Pa, lej, sej kar mava, no. Jaz, čakaj, daj, gad, pa tega ti ne bom kazal, ampak, pa ni švok, lej, ni švok. Ni švok, je kar vredo. Lej, pa če ima ono tudi tak, ne, evo, tlele je bolj naplavčena hiter, ker je vedela, da prehajate na obilski, na hiter zmetala stvari, niti mi želim kazati. To je pa znajne poroke, lej. To je en tak oltarček, ljubezni, recimo, temu. Nisi ti na en praznik za snubo? Za snubo? Ja, za Silvestrovo. Ja! Za Silvestrovo, vabla. Tebe tvoj najljubši praznik? Ja, ja. Ti si njen dedek rastl.
stvari. Ja, ja, pa Miklavš, pa Božiček, pa ja, ja. Dobri mož, ki jo obdari. Ne, veš kaj, ipak so mi poletni prazniki ljubši, no, spomin na zaroko je to vsekakor nekaj zelo lepega. To se pa strinjam. Spajnica. Ja. Kaj hodiš spat? Kaj povem, tam 10, 11, 12, odvisno. Poleti malo kasneje, pozim pa malo prej. Kaj imaš to? Tlem bicepse, tricepse pa to vadiš. Oh, Lara, čara! Ta, ta družinska ja. Ida, ne? Veš, mož, gubca, pa sprejema goste, žena, pa... Vsi vemo, da je žena najbolj pomembna. To je realno stanje, veš, ta spalnica, ki je taka, ne, res velika, pa so tlele velik zraka gre noter, ne? Dobar je preluftano in tukaj se res perilo fajn suši in tukaj perilo sušimo. Tako da zdaj ste naleteli no, na realno stanje. Pokažite, pokažite. Dokler sem plezal, sem tukaj le to malo bolj uporabljal, drugeč je pa ta štanga zdaj malo pokvarjena, ker sem ne mogel več dvigna 20 krat, kot sem se včasih. Kaj pa tole kolo je za odlaganje perilo ali je v uporabi? To sem si kupil za pozimi, kadar ne morem iti na normalno kolo in pa sem si le to, iz tako profesionalno, veš, povil s tem duct tapeom, da sem si gor naštil v knjigo, da sem lahko bral med tem, ko sem, veš, na ta štelc, ne, skratka, gor si dan knjigo, da lahko berem med tem, ko kolesarem. Ja. Drugače pa veliko kolesariš, ne? Jaz sem tvoj na kolesu, ali jaz stridil kolo spodi, ker sem mislil, ja, da sit malo, ampak ne vem, če bo možno zaradi dežja. Ti, kdaj si pa nazadnje gobe nabiral? Ja, ponovani jeseni, letos, poleti še nisem bil, čeprav so začeli, ampak september je moj gobarski mesec. To veš, da sem navdušen gobar? Vem. Okay. Tako da septembra jaz lele te okoliške gozdove poznam do zadnje grape in tudi vem, kje so placi. Za te poletne pa ne vladam toliko. Boštjan? Na kolesu sem kar vsak dan, če se damo. Boštjan, če gremo mečken v zgodovino, ja? Se spomniš, da si bil ti v osnovni šoli bolj debelušen otrok, ne? Seveda. In potem si med 7. pa 8. razredom v poletju se odločil, da ne boš več in skušal, ja. Moram skušal. Kdaj pa si nazadnje zdaj hujšal, a moški tudi hujšate zdaj? Mislim, tako malo nikam, ko čez jutri pride vaga čez 80, pol se odločim, da malo umirim. Čisto enostavno, le sam zvečer skor ne jem. Tako da, če grem malo lačno, pa tako res s praznim trebuhom spat in to naredim parkrat za povrstjo, se mi to že pozna. Ali pa, zanimivo, da jaz... Se če... odlično zgledaš, le. Hvala. Ja. Hvala lepa ti tudi. Ti, a tečaje retorike še imaš? Uh-huh. Dej tisto znamenito, hitro povej, ali Radler ali Roller? Na takarskem? Ja. Ali Radler ali Roller, ali Radler ali Roller, ali Radler ali Roller. Dobro, to ti gre sedi pet, kaj pa seks s Ksenijo, seks s Ksenijo? Seks s Ksenijo, seks s Ksenijo, seks s Ksenijo. Seks, ko se navadiš, pol je ful lažje, ne? Ampak na začetku moraš pa mal jezik navaditi. Seks s Ksenijo, seks z Laro, seks... Ja. Seks z Laro, seks s Ksenijo, ja. Nam lahko kažeš osnovni korak salse? Čekaj, da mi muziko nekaj. Ne, bila sva na tečaju od salse in je, čekaj, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Le, v plesu te mi zapuščamo, hvala ti najlepša. Tole bi bil kar pravi trenutek, da počas vzamemo slovo, a ne, pa da odplešem, če ne bo potrebno še ne vem kaj početi. Ne bomo te več muči, najlepši hvala. Hvala, z veseljem. Pa še kdaj, ne? Hiš, dobrodošli. Pa res krasno. Ženo imaš krasno, vrt imaš. Predvsem ženo, pa otroke. Hvala ti. Hvala enako. Ajdi, čao.